Lepo zdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. In danes v oddaji trije živi gostje, ena neživa, jo vidiš tu zadaj. Ja, bomo videli, kaj bojo z njo naredili. Da vidimo. Pridite. Lepo pozdravljeni v naši oddaji ponovno. Vsi gostje so na svojih mestih, tudi Svetlana. Najprej začnimo pri Sašutu. Zdravo, Sašo, kako si? Zdravo, servus, ja, vredi. Kako se identificiraš? Se identificiraš kot komedijant, humorist, pevec, igralec? Humorist, humorist, zato ker za neki stand-up komik se sem rekel, probo sem, pa pretežko, a to za mene premali sem zarasel za take velike stvari. Najci, res to težko, ti si komik, povej, najci petek. Glej, ni enostavno, ni lahko, sploh ko publika nekaj od tebe pričakuje, ampak dobro, sem imamo vsi s tem izkušnje, tako da vemo, kaj je. Ampak gled, če si to, kaj si, pa greš, pa če imaš neke ideje, povešenje, to. Pa če si še zraven tega smešen, toliko boljše. Pa si ga smešen, Sašo? Pa veš, da malo s njime. Na Črnem Petru si kar dober, ne? Ja, veš, ker mene dobijo tudi na malo kamero, veš, tako da to se jim kar dopade, da nisem po nekih standardih. Daj, Beni, imamo kaj iz Črnega Petra, da malo pokažemo, kaj Sašo dela tam v tej oddaji. Daj mi nekaj, spusti mi ga malo. Pri mlavci, oče pri planinci, sestra pa pri skautih trudi se. Na veselo igra, mama je igralka, vsem tako prijetno urice. Kaj pa ti počinjaš, s čim se sploh ukvarjaš, mene spraševali so ljudje. Pa sem se odločil, jaz se bom priključil, jer se mi zadosti moče je. In dneve naša je brigada, v službi ljudstva sa nabrušena. Enkrat pa na letom se skrbi pozaba, si na veseli. Lužno imate to, tak neki isti tip sta z Diegom ali Armando, ali kaj oni že? Ja, Angelo. Angelo pa. ampak to je bil moj zadnji nastop z ansamblom. Ja, to sem slišal si. To smo pol zaključili, ker je bilo preveč vsega že, pa sem rekel zame pa samo gasilec, ker se veš, štajerci znamo, kaj znamo gasiti. Se je težko razit, kak dolgo ste bili skupaj? Jaz sem bil 18 let. Opikola, polnoletno si doživel z njimi. Ja, tako da bilo se je težko po eni strani, po drugi strani pa sem si želel nekaj novega, nekaj drugačnega, tako da smo se prijateljsko rašli, pa ste rekel, ajde, grem jaz za sebe, vi pa naprej špilajte. Pa. Ja, hvala Bogu, dobro ime, aplavz mi je všeč. Boštjan, ti imaš tudi tako zabavno ime oziroma invite, ne, ali kak izgovorite? To je band, ja, invite, bistvo. Invite, ja. Ne, torej tako. Kot povabilo. Sem prav razumel, ne. Točno tako, točno. Zdaj, tvojo pesem, moram priznati, to sem celi čas, ne, Dišiš mi kot Indija, ne. Ja. Super pesem, pa vse samo si bil kdaj v Indiji. Bil sem dvakrat v Indiji. Bil sem dvakrat v Indiji, na določenih predeljih, ja, ne. Samo jih je bolj malo. Ker jaz vem, vedno, ko čujem to pesem, si pol pojem tako, dišiš mi kot Indija, pol pa se vedno sviznim, pa Indija ne diši, miko. Dišala je moja žena, ki je prišla enega večera na kauč, se sedla in sem jaz rekel, dišiš mi kot Indija. Sem rekel, čakaj, to je komad nastavno. Ona je šla spat, jaz pa... Ja, te verjamem, da je šla spat, če si rekel, da diši ko Indija. No, pa ko smo pri ženi, ti si kar dolgo čakal, ne, tudi na pravo ljubezen, ne, kdaj sta se poročila? Tako bom rekel, sem dolgo čakal, ampak se splačalo. Se? Ja. Koliko je zdaj že, leto, dve? Skoraj leto bo, najpočasi. Tako da pred tem pa poskusi gor dol vse, veš, ne. Od talentov naprej si marsi, kaj že počel vse, ne, zdaj povej mi malo me skozi svojo kariero. Pa kaj te vem, jaz mislim, da tak radoveden, ko sem probal marsikaj, določene stvari, iz vsake sem se nekaj naučil, ob nekaterih sem se malo opekal, ampak vse sem nekaj pretalali. Ženska, ne, ker koliko vem, si bil kar neki playboy, ne, tak preden si se končno ustalil. Jaz sem nekdo ti je to rekel, pa moja žena gleda odaj, tam da pa skup, kaj govoriš. Tak, da prosim lepo, ne, še recikliral si jih nekaj, tak, da, tišina, sem prači, če se govori v Mariboru. Nejc, tebe tudi vidim neki nabildani komiksi mi, tak da, ja. Enkrat sem bral, da komik ali je smešen, ali pa Mišič, jaz ne smem imeti obojega, ne, ker ni fair, kak ti je ratalo? Glej, slučajno je prišel do tega, oziroma dobro, ajde, telo je kot posledica športa. Jaz sem 16 let treniral smučanje tudi in zdaj imam vsak dan neko aktivnost, ne morem brez tega. Zakaj imate smučari, vsi taka dobra telesa, tako, ker jaz sem... Ja, pa moraš biti močen, da ne padeš, vem, ne? Vem, ampak nekaj vem, fuzbaleri imajo noge nekaj na stran, smučanje bi si tudi mislil, da bodo nekak čudno skup potegli. Ja, veš kaj imamo, na O imamo, mi imamo isto. Mate? Ja, fuzbaleri imajo malo, pa smučari tudi, no, recimo hokejisti imajo malo na X, v glavnem.
Verjetno, ker je treba nizka točka gravitacije, ne? In fuzbalu in smučanju. Ja, pa tu na razen, veš, to ti položaji, pa spodna noga in tako dalje. Glavno, moraš biti močen, ja, dejansko, da se ti na centrifugalno silo nasloniš, ki te ven vleče in rabiš in ravnotežje in dobro kondicijo, vsega polno. In ko dobiš to neko osnovo, potem skozi življenje, pa če potem imaš pač vsaki dan šport, tako da imam jaz, se to vzdržuje. Jaz predvsem zaradi zdravja oziroma zaradi tega, ker v tem uživam. Ni zdaj tu, da bom šel na oder, pa dobro zgleda. Toliko športa, poleg tega si komik, pisatelj, kaj zvem, kaj vse. Ja, pisatelj, okay, to je bila ena knjiga, zdaj je sicer druga tudi nekaj nastaja. Si napisal knjigo? Ja, ja, torej si pisatelj, ja, da ti meni ena knjiga. Maš prav, ja. Maš prav. Kaj je pa to knjiga? Ja, povej malo o tej knjigi, knjiga, to je to taka zgodba, ne, zanimiva. Tako, knjiga ima naslov V kremplih ljubezni. Preko Amazona se jo da dobiti. Fajn je bilo, ker sem si pač tam sem si tak nastavil, ker si pač lahko samo oblikuješ knjigo. Nisem hotel lekture. Dejansko sem hotel, da je točno tak napisano, kot jaz želim, ker potem se ti to vse nekaj premeče, pa obrača in tak dalje. Je pa v moji zgodbi. Zelo zanimiva zgodba, ne? Povej mi jo malo. Že pri 24 si šel, ne? V Dominikansko republiko. Dejansko sem bil star glih 24, ko sem se poročil. Torej prvič sem bil tam z 20 leti. Prehit. Sem se zaljubil. Ja, zaljubiš se, zaljubil lak, sem se takoj. In ja, pol je malo trajalo, okay, 3 leta, 4 leta do tega, da smo se poročila. Nismo bila ves ta čas skupaj. To je dejansko zgodba kot mehiška telenovela, zato so mi vse ženske predvsem rekli, ona ti močna bi iz Dominikanske republike, tako, ne? Kolikrat si Dominikanske. Se vozil sem pa tja od začetka? Letel sem tja enkrat letno, potem že dvakrat letno. Potem je ona imela tam drugega fanta, pa sem jaz hodil tja čakati, da z njim konča. Pa sem hodil tja trpeto nazaj domov. In potem, ko sem dosegel, je bilo to. Ne, pol pa se je pač malo spremenilo, zadeve so se spremenile in cirka 2 mesecih po poroki smo se začeli ločevati. To je moderna ljubezen. Cilj, veš, sam, da dosežeš ten cilj, pa to knjigo moram prebrati. Ja, no, in potem 5 dni zatem, ko sem jaz predlagal ločitev, je pa ona zanosla, pa ne z mano. Ti imate, jaz mislim, jaz čudne zgodbe pa boške, ampak ne, s tebi je ratalo, mladih leti. Zdaj si se malo relaksiral. Ja, v bistvu se nič nisem od takrat dalje poročal. Malo še počakaj. Ampak dobro, ni pa zdaj, da bi se mi ne vem, vse zamerilo, pa da bi bil jezen. Tudi mi in mama še vedno dober odnos, prijateljski. In, ni jaz zdaj, da še hodiš, ne? Ja, še hodim. V bistvu, okay. Od takrat, ko sem šel po papirje, sem bil samo enkrat dominikanski, zdaj sem malo na Kubo prišel to. Pa še za novimi zgodbami, ne? Zdaj, če z drugim noseča, potem če ta spet skupaj, bolj kot da si na drugega safe gameu, ne? Začneš igrco igrati. Pa v kremplih ljubezni 2 takoj. V kremplih ljubezni. Boštjan, kak je v kremplih ljubeznih? Je boljše v samskih kremplih ali v poročenih kremplih? Kaj je tebi lažje? Zdaj, kremplji nobeni niso fajn, ne poročeni, ne samski, ne? To sam veš, ne? Tako da je boljše biti v rokah, ne? Pa res, da ko do pravih rok priješ. Ne, pa ko Facebook zgodbe, pa tak berem, se mi zdi, da res ta lušna. Je pa res, tako, ne, da vsake roke imajo včasih kremplje. Ja, vedno, vedno, vedno. Sašo, ti, povej mi. Ne, jaz sem pa samski, ne? Zak je povedal, jaz pa samski, prijite. Nimam nekih takih zgodb, ne, ker zdaj ti si rekel, da si na Kubu prešaltal, ne, tako da si še ne se prehitro zaleti, ne. Ko banko lahko samo cigaro probaš drugo, ja. Pusti, Slovenko si najdi, po mojem bo najboljši. Čeprav kaj vam bom jaz nekaj na svete talo, ne. Mene zakaj pa ne, vsi rabimo čaka, na svete. To ti, sicer koliko sem že, si star? Jaz 31, ne. Ja, no, pol te še čaka dosti. Jaz sem to te kremple že skusil, ne. Kaj je bila tvoja najhujša kremplarka? Kaj je bila moja najboljša, ja, hujša? Ja, kaj me je najbolj tak stira vrglo? Ja, za koliko časa te stira vrgla, rečimo? Ja, čuj, 5 let smo bila skup, ne, pol pa sem čez noč mogo iti, ne. Tako da, vse veš. Zakaj nas vedno čez noč vržejo, ne? Ne vem. 5 let smo skup, nisem imela cajta, vsaj po 4 leta. Veš, kaj je problem, ne, da jaz se še štejem kot mladega, ne? Ja, hvala Bogu. Mi mladi zdaj ne znamo več tako potrpeti, kako prije neka mala stvar ti reče, ona veš, kaj si, prišla, si ti pri meni, ajde beži. Nec, je tako daleč prišla? Ja, dejansko, vse se tudi vidi, no, da je na vsake 3 poroke ena ločitev. Pa dejansko je tak, da se mi zdi, da imamo preveč izbire tudi, ne. In ne vem, včasih je bilo bolj tak, moški je zdaj bil mačo, on ima vse pod kontrolo, ženska doma in čaka, zdaj pa ženska tudi reče, ja, če ne boš ti, bo pa drugi, ne. Zdaj smo šli, ja, ono, enakopravno, zdaj spet se borimo, ja, zato in spet ne vemo, ki smo. Jaz pa ne upam, vidite besede tle povedi, ker kar moški na kupu, pa... Povej nekaj, ne, tu rabimo, glih žensko, ne, kaj, kaj bomo mi brez vas, Jesus Christ. Kaj misliš, da bi moški sploh kaj delali, če bi ne bi bilo žensk na svetu? Misliš, da bi kdo v službo hodil, pa se umival? Samo za vas se rihtamo, pa za nobenega drugega. No, pa res ne, glej, koliko moški zdaj hodijo v fitness, koliko moški zdaj... Ja, za koga misliš, da hodi najc? Ni fakt, če bi bili samo moški na svetu, bi imel tako telo. Ja, tu si me zdaj malo dobo, ja. Ne, dejansko je še vedno posledica tega, da imam rad šport, tako rečimo. Jaz sem pa rekel, tak njih, če si naredi trebušnjakov, samo za eno žensko. Preveč težko si jih je narediti, vem, tako da.
No, dajte še povedati, vi pa večkrat nastopate, pa tako. Ja, točno. Ja, kak je zdaj, Boštjan? Zdaj imate naenkrat si cajt plit, neko ni koncertov. Čuj, zdaj je malo zatišje, ne? Zdaj je malo zatišje, zdaj bomo videli, kaj se vsega tega skup zgodilo, ampak jaz mislim, da publika vedno bo, ne? Vedno več, jaz upam, da je bo predvsem za slovensko glasbo, no. Kaj pa zdaj zaradi virusa, pa da, kak misliš, kak dolgo bo iz? Zdaj imamo cajt vaditi. Kaj pa je spad dohodka, kak se nadoknadi ja, to? Zdaj, še posebej, če si ti ukvarja zgolj s tem, z glasbo, potem so to zdaj velike, velike težave. Ker CD ni neki denar, ne? Vsi vemo, da se ne, na koncertih. Ne, CD se že dolgo ne živi, dan danes glasbeniki živijo izključno od nastopov. Ne? Hvala Bogu, je to moj hobi, bolj pa moja druga ljubezen, tak da sam sem fotograf v tem trenutku svojega življenja. Tudi poroke ne? Slikaš, ne? Tak da. Tudi, in tudi tukaj moram priznati, zdaj so ene stvari pod vprašanjem, ampak upam, da se bo vse dobro izteklo, da je zgolj... Ne, če ne moreš več kot 100 ljudi, zdaj pa sploh poroke prepovedali, ne? Točno, ja. Dobro, kdo ti se, si še lahko, kdo privošče poroko za več kot 100 ljudi? Jo. V Sloveniji je res čase ogromni poroke in je ogromno porok, a ni tako. Štjan, koliko si imel ti na svoji, recimo? Zdaj južne, jaz nimam malo, mi smo imeli ono čist intimno, tak družina, prijatelji, 35 ljudi, ono, ne? Da se res zabavaš celo noč, ne? Drugače, južne, ko gremo, na primer, ne, pa so tudi poroke po 200, 300, 500, tudi do 1000 ljudi, na primer, ne? Pri nas se lepijo poprečje, 500, tak je načelo, pa tako. Ja, pri nas poprečje pa, jaz mislim, da je tam okrog 70, 80 do 100 ljudi, no, se delajo poroke. Dobro, to je že lepi strošek, ne? Vseeno, bilo kako pravi. Lec, ti si se doli poročil ali pri nas? Ja, jaz sem se tam, predvsem, ker je bilo lepše okolje, je bilo, no, ne? Je bela mivka bila, turkizno morje, toplo je bilo fajn. In tudi strošek je bil dejansko tam manjši, kot bi bil tu. Kak je v Dominikanski republiki, taka Bali varianta ali je srednja v dragosti? Zdaj, v nekih turističnih območjih so cene kar tako kot pri nas že, ne? Ali pa še te malo bolj, oni se dejansko znajo že iti, so že kapitalisti pravi, ne? Recimo, Kuba je še bolj naivna. Ne. Tam je res nekaj poceni, ampak glede teh stvari, poroke in to, tako da je bilo v sklopu hotela, je pa bilo super, znosna cena, no pa tudi malo smo imela mija gostov od 19, moji so trije kolegi prišli iz Slovenije, poleg staršev in to je to. Ne. Vse tako je treba malo, zdaj glavno je pol, kaj se zgodi po poroki. Vsaka ženska sanja o lepi poroke, tako. Ja, bila je devica do poroke. Res? Pol pa je, pol se je trgalo malo. In tako se je spustil z otrokom. Čakaj, malo, prej si bila devica, se noseča. Pol pa strgalo. Ja. Mi smo tudi imeli svoje zgodbe. Jaz sem za ženske, kot Dominikanska republika, veš tak, ja, dva tedna, en mesec, super, vse lepo. Šest mesecev, kurva, dosti problemov je, to prav, zapravo, veš, revščina pa tak dalje. Kaj, če mi radi potujete? Ja, ki je? Je najlepša Dominikanska republika ali imaš še kakšne druge ideje za naše goste? Ja, glede, jaz sem, ful sem dosti bil okrog, no, in odvisno, kaj te mika, meni so pač te plaže, predvsem, kaj je meni dobro tam, zakaj je taka drema na Karibe? Se lahko slečeš, ne, ker nimaš dovolj samozavesti, da bi šel na bazen v majici, lepo, ja, ne? Ne, zakaj imam rad jaz Karibe, recimo, je predvsem zaradi tega flow, jaz rečem, torej odprtost, veš, oni so čist nekaj druga, kot tu, tam nekoga poznaš dve minuti, objemane, ljubčkanje. Zato so revni, ja, ker so vsi v flowu, ja. Ja, ne, dobro, da zdaj tam ni virusa, veš. Boštjan, ti imaš tudi take kake izkušnje iz tujine, pa to, ki si je bilo najlepše na svetu? Kaj te vem, no. Da moram prav pomisliti, sigurno je Indija, če sva že o Indijo omenila, je bila posebna dežela, ne. Je bila posebna dežela zaradi teh kontrastov, zaradi vonjav. Pa tudi ti si dokaj duhovna oseba, ne? Tak si v tem notri, ne? Veš kaj, smo takrat, ko smo šli s tem namenom, da bi malo meditirali, da bi malo spoznali te templje, religije in tak naprej. In je bilo eno tako zanimivo popotovanje, no? Drugače pa se že prej sam, zdaj pa skupaj z ženo pa s familijo se pa odločimo, da enkrat na leto pa vseeno gremo en košček sveta raziskati malo, ne? In se mi zdi, da en ni enak drugemu, razumeš? Vse pa so te nekaj različnega, ne? Moramo potovati, ja. Dajte denar zapravljati za doživetje, a ne za če stvari. Že, če že. Sašo, si potoval ali še hočeš? Ja, sem že bil. Sem že bil, le, Španija mi je bila ful fajn, ne, drugače pa se jaz prisegam na Beograd, ne. Ima jeden grad. Vsako leto dvakrat v Beograd, ne, tam je ponedeljek, torek, sreda, kadi se noter. Torej čagator, ja. Čagator. Ma, še ni, ne, to je. Ma, kadi se noter, pa kaj tam pridejo, špilajo, kečeš, ne. Prijejo, špilajo, zalepiš tam 10 evrov, ti špila. Dobre, Sašo, ne možeš v Srbiji 10 evrov, lepi Jesus Christ, tam je treba najmanj 50. Ja, verjetno, ja. To on je po slovensko prišel, da je malo crveno, što je ovo crveno? Yes, brez skrbi. Gre skozi, glavne mi je super. Odlično. No, potujete pa ogromno, ampak čakaj, moramo na moramo, oglase. Čakaj, zdaj moramo, še veš, kaj me zanima? A, že? Ja. Fiko, nejte, nejte bomo tvoj stand-up malo videli po oglasih. Ajde, gremo, pol pa kake vici.
vsakih reklam je enkrat konec in tudi teh je bilo. Mejco, obljubili smo en tvoj posnetek stand-upa, tako da bom Benija kar prosil, da ga zarola. Jaz bom tako govoril, dok ne bo Beni našel, da se ne ozgleda, kot da išče. In takoj, ko bo Beni... Znani Slovenci, Sebastian Cimerotič in njegov seks. Ajde, mala, sleči si do spodne hljačke, da ti najprej zadriblam klitoris, pol pa takoj še ščeritavčik. Ivo Milovanović. Ustopil bom. In ga že imam noter. Izvlekel ga bom. Po moji uri pa prva minuta najnega srečanja v postelji. Rezultat je 1:0 za mene. Obala, ti imaš tudi impersonacijo, to Ivota si trofo malo. Ja, vključuje menih na nastopu v bistvu 17-15 ljudi, dam imitacije noter, ja, ker drugače pa ne vem, menih 150 jih imitiram približno. Res, ali kaj, ker to je dokaz, jaz nikoli nisem znal imitirati. S tem sem začel jaz, ne, kot imitator, najprej prvo leto, dve, pa potem, dokler nismo prišli stand-upsi. Kdo ti je najboljši, koga najboljši obvladaš? To je čisto odvisno od posameznika. Načeloma je Rode ponavadi bil že zaradi moje govorne napake, ne? Ker imam R, tako da pri meni imajo vsi govorno napako, ja, kao nisi opazil, ja. To mi tudi vsi rečejo, nisem sploh slišal. Še dobro, tam nekaj otroke delal pa to, ne, da je bil znan pa tako. Tako, tako Franc, ja, ali pa ne vem, Predin mogoče pa tako, čisto različno. Daj me enega Predina, razpizi se na sodnika košarkaškega. Ok. Sodnik me že celo tekmo nervira s slabim sojenjem, ne. In zdaj sem po radiju slišal še Atomic Harmonic, tak da bom dal pamet iz glave, njemu pa pešico na nos. Ko da ga čuje tu svetovno. Nijam od dvoj časa, da bi šlo skozi. Kako iz glave, ja, to pico. Ja, pač, ja, mislim. Da se spomniš, a to ti tako gori, da... Pošteno, ja, ti si imel kdaj to, ker ti si tudi v bistvu moral, tvoj žametni glas je bil po radijskih valovih penih 15 let skoraj, ne? Če si moral kaj? Da si moral tako se prilagoditi, pa spreminjati osebnosti, biti... Ne, to ne, je me pa žena vsako toliko prosi, če lahko kaj po radijsko povem doma. Res? Ja. Mata to? Zburja to ti glas, ja, oni uradni? Kot kaži je všeč, ne, ker včasih veš, kako... No, dej, povej. Da, hajde, kak bi Svetlana, recimo, bi povej nekaj po radijsko, ko bi hotla slišati. Svetlana, tebi. Svetlana je dama, ki se ukvarja z latinsko-ameriškimi plesi, navdušuje mlado in staro in vedno znova zasije v polni luči. Ste videla profesionalca starega 15 let za mikrofonom? In prej smo pogovarjali o džentelmenah in glej, ta je glas, ta govori. Ne vem, zakaj si bil playboy, ne? Radijski glas je samo v klopu. Pa še nekaj, vidim, da imaš to zraven, ne? To je najbrž tudi dokaj dober pripomoček. To je edina ljubica, ki mi je dopuščena, veš? Daj, da vidim, kak jo igraš. Da vidim, če znaš na ljubice igrati. Nam boš nekaj zaigral? Ajde. Glede na to, da Indijo, če bomo imeli cajte, bomo predstavili, ne? Daj mi Indijo, ja, to sem pe bolj spet pevno. Pa tu bomo predstavili, še tu bomo potem predstavili. Lahko pa mogoče sam razkrijem refren naslednjega singla, ki prihaja ven. Ja, seveda, premierno, prosim, lepo, to rabimo. Jaz te vidim skozi maske lažnega, jaz te slišim v nemih krikih upanja, jaz te čutim, brez da se dotakneva, jaz te ljubim, še je čas za naju dva. Matro, čuje, to je že Siddharta varianta, se mi je tako malo zgor dvignilo. Dobro, kaj, dobro. Malo smo bolj rockerski ratali zadnje cajto, no, to je res. Samo kakaj razlika, ko malo kitarike, pa malo začneš čuj, pa naenkrat, kot da sem v koncertu, ej. Ja. To je to. Kak bo naslov komada, že veš? Naslednji singl, ki prihaja, je naslov Jaz te vidim. Govori pa v bistvu o tem, da ljudi smo sposobni včasih videti, zaprtimi očmi slišati, brez da karkoli rečejo, začutiti, brez da se nas dotaknejo. To je zelo težko, ne, doseč, ne, takrat, kot te. Te veš, da je connection, ne. Ko si to našel, si se poročil, evo, tak bomo rekli, ne. Jaz pa bi rada videla ta posnetek od prejšnjega komada, veš. Od Indije. A ja, od Indije? Ja, samo ga nijamo, ne. Nimamo, imamo se škoda. Ne, Monika, miga. Kaj če ti naj, zdaj si želel stvari? Pa bomo morali pojutubati, ne? Lahko pa Boštjan. Dajde, zapoj to ti refren od Indije še, prosim. Da se ga jaz po poti spet pel doma. Z veseljem. Kako mi dišiš? Dišiš mi? Pusti njemu. Okej.
kako mi dišiš, dišiš mi kot Indija, nevidno drhti. Nice, nice. Zdaj, če ljudi zdaj ne morejo hoditi na koncerte, lahko pogledajo našo oddajo, pa bojo slišali, glej. Ja, bote imeli kaj tako, bote šli pa najemali bare, koliko imate za 99, rajim. Gre skos. Sašo, ti, pevec, igralec, pa tak, kaj se tako definiraš? Jaz se definiram kot humorist. Torej, razlika med komikom pa humoristom, ne? Mi govorimo vice, ne? Uh-huh. Komiki to, oni pa črpajo iz vsakdanjega življenja. Potem pa te boš najboljši v vicah, ne, danes. Potem pa boš najboljši danes. Boš najboljši vici, koliko jima govorili? Kaj te veš, li? Jaz nima nikoli nekaj, ne, se veš, ne, ker se veš. Kamo kar probali? Meni je malo stvari ratalo, ja, mislim, če ima pohnovico, potem pa bomo pohnovico slišali. Ja, te pa probam, ajde, te pa ti zdaj prvi, povej enega, če jih imaš polno, ne, jaz vedno prvi. Vse to je v bistvu malo resnice v tem totem vici, ne, ker je vsakem, ne. Ja, kaj nisem hodil, ne, te pa rekla, čuj, Sašo, zdaj se pa sleči, tako iz prve, ne, se neko je ljubica, le prvo ti moram nekaj povedati, jaz sem celi mali, da ne bi ti kakve velike mašine pričakovala, ne. Pa me ona tako gleda, rekla, sleči se, se jaz slečem, pa me tako prijela, rekla, Sašo, tebi veliki niti pasal ne bi. Tako me je potolažila, no. Te je potolažila, svetovno. Čekaj, jaz smo enega, kjer ga sem jaz smel? Pa ne, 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 ja, bom ga. No, dej. Pridej, čekaj, ne, moram se odločiti, daj še ti, moram se odločiti med babico po onim drugim. Nec, ti mi povej jaz en vic, ajde. Jaz poznam samo en vic, moram reči. Enega to in pomeni, edinega. Da je dober, ker si, ja, si ga zapomnil. Upam, upam, ja. O Slavko to iz kartonaže je. A poznaš? Tona iz kartonaža, ne Slavko. Pri meni je Slavko, sve so različne, pa sem lekarne. Pa tak. Ja, se pravi, Slavko je v kartonaži delal in razlaga en kolega, njegov sodelavec, zgodbo, kakih je obiskal tam v podjetju Hitler. In Hitler pride in takoj vpraša, ki je Slavko z kartonaže. Ne, oni se čudijo, Hitler hodo, vse ga zanimalo tam, oziroma nič drugega ni zanimalo, ki samo, kje je Slavko. Kje je Slavko? Potem pride čez leta, oni spet dalje delajo, pride Tito na obisk, ne. Malo pogledati, kak podjetje laufa. To prvo vprašanje, ki je Slavko? In gleda, oni spet, meni nič ni jasno, kak zdaj Hitler ga je poznal, Tito ga pozna. Neverjetno si Slavko ta pozna. Potem je naslednji bil predsednik, prvi naš je Kučan, pride na obisk in spet gleda podjetje, ne, takoj vpraša, ki pa je Slavko, ne. On gleda, nič mu ni jasno. In potem je rekel, na koncu, za konec, mi dva grema s Slavkotom v Vatikan, stojima tam spodaj inauguracija papeža in me en Italijan vpraša, čuj, kdo je te oni, ko zraven Slavkota z kartonaže, z balkona maha. Točno to, ja. Mi smo sicer imeli Slavko, zdaj vam mi dokaži, da poznaš tudi papeža. Ja. Naenkrat tam pri papežu Slavko gorijo, pa kdo to je poleg Slavkota? Ja. Sveta, ovi, kako dugo se že ovi drži, ker to tega snašel v otroštvu. Slavko se drži. Ja. Tona, ne, prosim, ko bote govorili ta vis dalje, ker je star Tona iz kartonaže. Je ta? Boštja, a ne, tako je, znam jaz to tega, mož pa žena ležita v poisti. Ne, babice, babicom naslednič. Možda malo nekaj zagrabi, ne? Gleda, žena že drema na pol, ne? Malo rukne, ne? Čuj, malo, ne? Bi mi dva kaj, ne? Ma reči, oj, daj, prosim, pusti me na miru. Danes jutri ob 8 zjutraj moram iti k ginekologu, tako da, prosim, lahko grem sveža, pa brez tega. Čuj, zobozdravnika imaš tudi? Boški, imaš kakega manj seksualnega, da ne bomo samo v to šli? Joj, ne, ko smo pa pri vicih, pa prosim, mene preskočimo. Jaz sem oni ti, veš, ko se spontano kaj zgodi, ne, pa vic sam nastane, tako da... Svetla, imaš ti kakega namesto njega? Jaz nimam, ampak on ima 10, tak bo za nas povedal. Zdaj, še jaz sem ga namesto tebe, povem ja. In namesto mene, veš, tako bo, še dva. A namesto tebe ti tu ne bi. A dobro, gledaj, enkrat je ena prišla v ginekologi, ne? Pa prije ginekologi da noge narazen, pa ginekolog se prime za glavo. Pa prej, kaj pa je gospod na robe? Prej 20 let že delam, take lukne še nisem bil, ne? Pa se ona razjezi, gre k drugemu ginekologi, ona prije se vsede. Oni se začne smejati, pravi, kaj te je narobe, ne? Pravi, gospod, 2 leti imam do penzije, take lukte še nisem bil. Ona gre domov, veliki špegl, dnevni,
stopi prek v tistem prijem možno mu, pravi, Štefka, kaj te delaš? Pravi, en ples vadi, mi je rekel, pazi, da neš lukno, bala. Da pravijo, da imamo mi premale, ne? Ja, no, ja, malo veličino lukna je tudi važna, ne? Da, to ta dvorana bo zdaj tudi prazna, ker je več kot za 100 ljudi, verjetno. Super, pa ki smo zdaj s koronavirusom? Smo, pazimo že dosti bolj, ko smo recimo pred dvema tednoma. Ker mene zdaj že malo, ne? Ker vseeno od začetka smo vsi govorili gripa, gripa, gripa. Ma res je, gripa, da ljudi malo bolj kulturni zdaj ratale. Tako, na razdalje stojijo, ne, roke ja. pomivajo. Zakaj se koma zdaj roke umivajo? Tam skup sedimo. Naenkrat je mila zmanjkalo. Ja, dejansko. Kaj greste v trgovine po nabavu? Ja, se je kaj spremenilo komu življenje v tem trenutku? Boštjan? Ne. Pa ne, jaz mislim, Vsa govori ne in prazne trgovine, gledajte ja. to. Jaz mislim, da zdaj neka stopnja previdnosti sigurno je potrebna, ne? Mm. Je pa res, da ne vemo dejansko, če me... Dejansko vemo pravih informacij. Ja, veš, ne? Preveč informacij. Ja. Ali je zdaj res to nekaj, na kar moramo se pripraviti, ali je zgolj to neka oblika gripe, ki bo šla mimo tako, da so šli vsi preostali virusi, ki bi nas morali pomoriti že SARS, leta ne, nazaj. Ne? Ja, glede na veš, na Kitajskem ne? Zdaj kar nehalo, ne? Mislim, dobro, nemo, zdaj mi tu nič, ne, mi nismo strokovnjaki, mi smo navadni ljudje, ki ampak na nas to tudi vpliva, ne? Psihološko si ti ne moreš delati, ne moremo... Bolje to, ja, ekonomska zadeva, bolj no, vse zdaj... Ja, 2,7 trilijona naj bi stal svetovno ja. Gospodarstvo. Gospodarstvo, virus, šport ja. trpi, ne, tudi... No, kaj pa bi zdaj izbrali, da bi delali na enega drugega človeka ali pa bi na se? Ja, da recimo, če moraš zdaj v teh cajtih, ko bo ekonomija, imamo raje, da smo SP, pa smo od sebe odvisni, ali vseeno boljše kdo drugi. Vse odločitve sprejema. Kaj ti misliš, Sašo? Kaj je boljše kaj tem, zdaj? Jaz sem navajen nekak na SP, pa bi... Si navajen samo na to, ne? Ti si mlad, če? Pa tudi ostal, kaj te češ, ne? Jaz sem vseeno starejša generacija, še vem, kak je bilo z rednimi službami. Sam svoj šef, čeprav mi vsi pravijo, da sem samo pol šefa. Ja, Sašo, to je SP pri tebi, pomeni, kak je za milenice, povej mi. Kak je za milenice? Je težje, ko je bilo za nas? Meni? Nec, Saš. Ja, ja, milenijec, jaz nisem, ne? Ali sem milenijec? Jaz mislim, kako da si. Milenijci so nekje 30, ne? Tu nekje ja, so ja, stari, 30, ne? Ja, 30 sem pa star, ja, žal. Bistvo, vi, ki ste rastli gor za tem, vi, ki smo vam zeznili ekonomijo, ki smo vam uničili podnebje, ki ne morete redne službe dobiti, ki ne morete najemati kreditov, kak vam je? Meni je tak, no, absolutno, ko poslušam zgodbe, ko vidim tudi sami svojega otroštva, je prej bilo boljše, kot je zdaj, ne? Ker zdaj, ne vem, greš mimo nekih otroških igrišč, nekaj blokov. Jaz, ko sem bil mali, sem šel dol na dvorišče. Najhujša kazen mi je bila, da nisem smel na dvorišče. Kljub temu, da smo na večerjo sem se moral nacrtati doma. To je bilo tako, to. Tako meni tudi isto. Ne? Zdaj pa imaš telefon in zdaj se družijo prek telefonov in to je hudo. No? Mislim, glede takih stvari je slabo, kaj se zdaj dogaja. Ne? Vse so neke stvari, ki pomagajo, pa je nekaj boljše, pa dejansko ta digitalizacija, pa to vse pripomore. Ampak zgubljamo sebe. No? Dajamo se na razprodaje oziroma se kažemo vsi, vključno z mano vsi, vse posodsko na voljo. Vides naenkrat površinsko, ne? Tako, površinskost je vedno bolj pomembna, očitno in zgubljamo Boštjan, se strinjaš ti kot duhovna oseba, jaz smo šli predaleč? Kaj pa vem, zdaj kot duhovna oseba, ja, no? Ja, pa dobro, ti si, koliko jih jaz poznam, se mi ti bil vedno najbolj duhovn, tako da sem te vedno imel za te. Ajde, recimo, ne mislim, da je ono tisto, ne, ja, ne. Hare Krishna, ampak ja. Absolutno. Veš kaj, zdi se mi, da več kot je teh družabnih platform, manj smo družabni. Ne, da? In to že vidiš dosti krat, pa sej ne, da sem jaz imun, razumeš, se tudi jaz časih, a veš, dejansko, ja, vsi delamo, pa imaš, to, ja, ne, lajka moja. Pa imaš človeka poleg, ne, pa te more malo, holo, le, jaz tu poleg tebe sedim, dajva se pogovarjati, ne. In se ja, mi zdi, da te stvari so narejene, da nas potegne notri, razumeš, ja. Z namenom so narejene. Je pa res, časih so pa cajtn gemeli, ne, pa so se ampak tisto zapotili. Ampak vsi pravijo nekaj slabše, nekaj slabše. A dajte povedati, kaj pa imamo lepega v Sloveniji? Ženske. Ja, kaj je vam najlepše? Ženske. So, ne? To res ne moramo nič reči, ne? Ja. Ljubljančanke ali Mariborčanke? Mariborčanke, kako to? Boštjan? Mene vpraša, razumeš, no. Zdaj, izkušnje imam skozi z Mariborčankami, ne? Pamo. Samo nekak vseeno, sicer so Mariborčanke valjda, ampak Ljubljančanke so vseeno z razlogom nekak najlepše v Sloveniji, vedno Slovene, ne vem zakaj. Urejeni. Urejeni bolj, ne? Misliš, da je to, tu morate biti bolj urejene, ne? V Ljubljani mora vseeno biti, ja. Ne, Maribor je vseeno periferija, ne? Ampak meni Mariborčanke bolj tako, ono, hrvaške punce, uvažanje, ne? Ja. Srbke. Ki bolj opaziš? V Ljubljani jih bolj opaziš, tu se bolj rihtajo, ne? Pa kaj te jaz vem, no?
mislim, mene je težko opaziti, tako da jaz opazim do sem tu nekaj, ne. Vse ostalo je vse nekaj za mene v oblakah, samo ja še vedno prisegam. Štajerke so bolj odprte, se mi zdijo kot Ljubljančanke. Smo šli v Vides, ne? Ampak Ljubljančanke se vides pa bolj rihtajo. Vides pa le, v Vides pa jaz rečem tak, ne. Sve so žene lepe, svaka nešto ima, ne. To. Ves se Mariborčankam zamera, jaz v Mariboru živim. Mariborčanke so najboljše. Ja. Kaj pa zdaj, ker ne smemo hoditi v ljudni, pač družiti, ne, bolj na koncerte, kam pa šli v naravo? Samo res, ja. Kaj predlagamo zdaj, ko ne moremo v gručah hoditi? Narava, definitivno. Na. In to v naravo, taki, ko si naravn. Ker kaj pa je hudo, pa je, ko pride nekdo, tu je zdaj glih, če smo že bili pri ženskah. Na Fendi torbica. Ne moreš iti na Pohorje ali pa tu na Šmarno goro s popolnim make-upom. Pa ne zato zdaj, ker ne vem... Lahko greš, samo dol ne ošisti prišel. Ja, to, ne. Ker pore zapreš, če ne drugega se pore zapreš. Idi tam te noben ne bo videl, ali pa v neki gost. V naravo, ja, dejansko v naravo, čim boljše. No. Boljške, kako se ti sproščaš? Sprehodi v naravi, glasba, kaj? Jaz mislim, da se sigurno izleti v naravo dosti boljši, kot izleti v trgovske centre, ki ne. Prakticirajo Slovenci, pa verjetno tudi drugod po svetu, ob nedeljah. Ne. Vedno je treba iti, seveda. Tako da, drugače, kar se pa tiče make-upa, ko si ga ne zmeni, jaz mislim, da je ženska najlepša brez make-upa. Ja, točno tak. In potem pogledate, tudi lažemo zdaj vsi, čeprav samo ne, čakam, ampak je pa res. Gre za dve da je ženska najlepša. Meni je najlepša ženska zjutraj, tako. V kratkih hlačkah, pa samo majčka preko. Pa niti kratkih hlačk ne rabi. Kratke. Ali pa tvoja srajca, ali pa tvoja majčka. Ja. Zdaj pa si primerjaj žensko, recimo spodaj brez, pa v kratki majčki, pa moškega spodaj brez, pa v kratki majčki. Kaka razlika je, to moški nikak ne zgledamo. Ono drugo si nam niti predstavlja. Ja, kjer je moški, glej. No povej, kaj bi moški samo v majčki, je to pogled ni, ne? Ja, odvisno, koliko je lep, ne? Ne, ni. Le, en mišičen fant pa lep, bo zihar lepo zgledal. Ajde, Svetlana, kaj pogledate na moškem ženske? Ja, vizualno prvo, ko srečeš človeka, valjda ti odkje veš, kakšen on je duhovno pa moralno. Vides, Sašo, vides lepota ali to je normalno. Kompatibilnost in to? Ja, potem, ko vse je pomembno. No? Vsi vemo, da je vse pomembno, sem povemi, kaj je bolj pomembno. Moraš jo opaziti, vseeno. Jaz prvo, kaj pri ženski opazim, je skoro vedno rit, pezda. Ne, da jaz tudi, jaz narit pa noge. Ti, ja. Kaj, ja, smo jaz, zgore ali spodaj? Meni je neka celota. Meni kot celota mora biti okay, pa ne mislim karakter, celota vizualna. In dejansko, tako ti rekla, absolutno najprej vides. In tudi tak je, karakter se da mogoče tudi pilit, prilagajat, izoblikovat, kot neki nebrušen diamant, ko reče Zahovič. Medtem, ko to, kar pa vidiš, to pa zdaj, ti mora biti všeč, ker če ti ni... To boš gledal na koncu, ne boš samo poslušal, ne, bodi tam pa kuha. Ja, pa... na prvo mesto je tako mora biti privlačnost. Daj ti zdaj malo mi govori, kak je važno na transko. Vem, da je tvoja žena lepotica, ne, tako da, kaj je bolj važno? Glej, jaz bi lagal bi ko pes, če bi rekel, da ni važno, kak nekdo zgleda. In prvo, tako se je rekel, nekoga vidiš, ga opaziš, razumeš, veš, da ti mora biti všeč, ne? Zdaj, če me ena vprašala, mi je napisala, tako iskreno, res je malo močnejša, ne? Ja. Yeah. Zakaj se on ne zanima, kak je z vami moški, ne? Vas motijo kile, pa sem samo napisal, gledaj, ne, mene sprašuj, ker nažalost jim povedal, ja, kile ga motijo, točno to je, ne. Potem mi je poslala sliko, ampak sliko, gledaj, zdaj si že Kardashian, ne, zdaj imaš 20 kil preč, ampak si že seksi. Vsaka kila se bo zdaj poznala, ampak nažalost je res, tudi pri moških, je tak? Je seveda. Nažalost, moramo, vide se tudi, ampak za skupno življenje? Potem... Pa je to mislim, dejansko najmanj pomembno. Točno veš, kaj to. Ampak ni do kjerega leta. Ne, čakaj, je. To je samo moje mnenje. Enega leta je vides. To je samo moje mnenje, da dejansko sem ugotovil, veš, na začetku, lahko rečem za pubece, za moške, da ima vsak neki svoj tip ženske, ki misli, da mu je najbolj všeč. Ne? Dosti krat vse meni se osebno že zgodilo, pa da sem se zaljubil v žensko, ki je bila čist mimo mojega tipa, a veš ne, pa mi je bila potem skozi ljubezen najlepša na svetu, pa nisem sam sebi lagal ali pa da bi se prvo veš. Fizično te je privlekla? Ful, ja. Točno to. Ful. Ne? Samo viš, kak je to fora, zdaj ko si rekel, se jaz tudi res imamo nekaj, ker jaz imel in črno laske, in rjavo laske, in rdeče laske, in blondinke, in res je nekaj na ženski. Ja, ampak ti zdaj rekel, cine, da potem to ni važno. Ja, pa nos, ploščat, pa vse tako te. Čist nekaj druga, kot pa sem prej, ker jaz recimo tudi jaz težko rečem, da imam tip, nimam tipa. Ne, da, nimamo nekaj. Ko vidiš in te to pritegne, to je to. Se je še komu to dogajalo, da ko si bil zaljubljen, da si v vsaki filmski igravki samo njo videl. Potem pa, ko si se v drugo zaljubil, si spet to drugo v vsaki filmski igravki videl. Ali sem samo jaz taki? Samo ti. Samo ti. Dobro, v redu, sad treba razpisati, ne vprašaj kaki. Sašo, tebe še nisi? A, ti si že povedal tudi. Ne, s tebi, važno vides, ne? Ja, pa gledaj, veš kaj je meni važno tudi, da je ženska samozavestna, ne glede na to, kak je vizualno. Samozavest si lahko gradiš nekaj, je seveda vizualnost.
ampak če pač misliš sam ali pa sama, da tega nimaš, pa jo gradi na nečem drugem. Saj vsak človek ima nekaj, kar pa vsi se smo ne samozavestni, vsi imamo svoje. Jaz ne, jaz sem ful samozavesten, preveč, mogoče celo, samo všečen tudi. Nimaš razloga sicer, ampak, ja, dobro, ampak, da si. Ampak na, dobra, ampak veš kaj, hočem to bolj izkoristiti tak, no, ne v neki negativni smeri, pa ne vem, da bi zdaj hodil, pogledajte me, to sem jaz. Točno to, ne, lahko bi prišel ampak, v kratki majci. Ampak ni me pol strah, pa ne lezem skupaj, drugače ne bi bil na odru. Ne. Točno in to. Recimo tudi ženska, zdaj, ali če je močnejša, ali ne vem kaj, ni se treba od zgore dol slikati, da bi zožalo, ne, pokaži ponosno, to sem jaz taka, sem spremem, ali pa ne. Morate vedeti, ženske, zelo fajn morate biti debele, da niste seksi, res ne, ne. Ker dan danes Kardashianova so simbol lepote, tako da ne, ne skrbeti za 10 kil preveč, ne skrbeti. Ja, ona je debela samo v nekaterih proporcijah, ne pa povsod, veš, ja, tako da to ne drži. Moški se moramo imeti dobro službo, vizualno, dobre obleke, ja. Vse ženske, samo ne rabite jesti konilski konji, pa ste vredo. Le, vizualnost ja. Je pomembna in čez 10, in čez 20, in čez 30 let veze. A vsi lepi ljudje to govorijo, če ne, mi dva, Saša, ne bomo, ne, so vsi sami lepi, ne, ja. Pusti. Ajde, daj še eno vprašanje, tako no, malo bolj čudno. Povedati, je čudno, sej bom tvoja dala. Tvoja vprašanja, daj, tu jih no, imaš napisano. Kaj pa bi raje izbrali, da plešete ali pa da nastopate pojete? Aha, si bi kdaj plesal, Boštjan? Ne. Sem probal sem salso, probal sem kizombo. Je? Yeah. Ja, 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 je zumba, ja, ja. Ne, ne zumba, kizomba, kizomba, kizomba. Drugače je to. Ja, sem še prezumbil. Ampak se nisem tam čist našel, tako da se še vedno najboljše počutim lepo s kitaro. Ja, ma tisto vršino verjetno je kar težko, ne? Kaj pa je teže, ples ali petje, ki si oboje izkusil? Ob, v bistvu, je pešter, ga če. Za mene je bil ples, no? Za mene je bil ples. Za mene je bil ples. Veš kaj, ful, to boš Zlatana ti vedela, da je ful težko najti dobrega plesnega partnerja. Z nekom, s katerim se res zaštepaš, ja, veš, ono, da čutiš, da teče lepo, da... Mora biti to že skoraj kot partnerski odnos s plesalcov. Ja, res je, ker po energetiki čutiš, kdo ti paše, kdo ne. Ja, ne, ne vsakah vzameš za roko, ni tako v cesti prijatelja, ni z vsakem te lepo jamaš. Kaj me zanima pri nas, zakaj se pri nas ne tako zalubljate? Zdaj, ko gledam Strictly Come Dancing, v Angliji ima vsako leto dva, tri škandale. Je, tudi pri nas je, tudi pri vas je. Je, tudi pri vas je. Dobro, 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 samo da je. Osebnost, ne pa človek, ne? Najc, osebnost, človek, ti si tudi imel kakaj take, si jih kdaj plesal, recimo? Jaz plešem pišeš vedno tam, se. Vedno plešem tam, pri nas sem tudi, ja, plešem včasih, ampak dejansko se bolj sprostim tam na Karibih, no, ker je ful rad plešem to bačato. Kdo se na Karibih nas prosti? Ne, veš kaj, mislim, če grem tu tak ven, ne vem, tu se mi zdi, da je bolj tak, veš, da se šteje, pa da je bolj nekako formalno, tam pa je dejansko ono, ne, čutiš, pa že čutiš po, ples, ko hodiš, ne? Čutiš ples in bačata, salsa, merenge, ful rad plešem. To troje, ful uživam v tem in je to to zdaj neki, tudi ča-ča, no. Ampak klasični pa mi niso toliko blizu. Teš mogoče kdaj Svetlano v zvezdah plešajo, ne? Ja. Super. Ne, ne, jaz pa sem gozdni štor, ne. Si? Joj, pa če imaš niško točko gravitacije, ti bi jih ja, moral sem metati. Da vem, kaj vse bi lahko imel, nisem za ples, niti slučajno. Ne, si za ples? Ja, bolj oder. Bolj ja. Oder, jaz rajši sem stokrat na odriku, pa da mu ni pod oder, pa me včasih vse veš nekak, ko prije kjera, pa reče, daj te pa gremo še mi dva plesat, pa si mislim, joj. Tebe vabijo na ples, ali kaj, ja, ker mene še nobena ni povabila. Dobro, ja, mene se je zgodilo v 18 letih enkrat v glavnem, pa še tedi pa je bilo žal zvijek, konca življenja, tako bi jasno. V treh krogah, štirikrat pohodo kam to, ne. Nisem predstavljen, da oče tega. Odlično vidim, da korona že počasi v našem studiu, ker sem začel kašljati, tako da najboljše bo, da prekinemo to dajo, ne? Glejte, živi smo še vsi, pa zdravi. Držite se, čez vikend je, uživajte. Hvala vam, da ste prišli. Čau, čau.